Ja, živa nedela je, ene dve popolne kmetijsko vdajo imamo, gledam sodobno kmetijstvo, sicer hvala Bogu, da ne balirajo v plastiko, to je še stara šola, dunajska. Možakar v toplamu, v traktorju je star ene 86 let, če ni že 90, se ne vem. Zdrav kodren. Ampak če pogledamo zdaj tole, ropotanje, pa hrumenje traktorjev. Včasih je bilo na takmole travniku 10 ljudi. Pa so punce grabile, pa so fanti nakladali. Pa je bila pa veselica zvečer na kozovca, ne? No zdaj pa ni več veselice, ker je pohleb prišel do kmetov. Pa včasih bi se lahko tudi krave zunaj pasle. Tlele bi se z lahkoto pasle. Pa ne bilo treba traktorja kupiti za 50.000 evrov. Ja, to je kmetijska vdaja danes. Zdaj, hvala Bogu, sem jih tlele discipliniral, da mi tale starešina ne posuva kakšne grezence pa umetnega gnoja. Medtem, ko ostali pa na polno mi smrdijo tamle. Z grezenco pa še zametnemo gnoja. Tale, zdraven. Sosed, Igor. Foter od policaja. Se bo tudi stinive pojedo, tole gnojenco. Še malo pa bolačen pa že en. No, v glavnem, tole je Roso Francel. Vsi ga poznajo, besenc ima veliko kmetijo. Očipulek doma. Vsa čast njemu, da ne dela bal, pa da ne svina po dobravah. Vse ostalo jih bo pa že on naučil. Ker pa najo videli, jih mu pa jesti. To je toliko, zato za danes se javljamo, konc zaključujemo kmetijsko vdajo, lepo se mejte, namočite se v vodo, hladno, ne hoditi na morje, Jadransko morje je radioaktivno, pejte v hribe, pojište kakšen tolmun, jezer, se vršite not, pa bo dan lepši. Nasvidenje.